In si živčen. Ne poznam jaz tega občutka. Se to je dobro, da si hladen, ampak to je strah me svoje prednosti. Reci mi, da se zajebavaš! Kje si, Mišica? In kako je šlo? Mah, kako? Nikakor, kaj. Padel sem vse tri popravne. Ostali bomo piranska mafija. 4,20 € prosim. Lahko samo en zarec vode, zdravim. Hello.